soul. Vikend je bil ena zelo pozitivna izkušnja, ker smo se naučili veliko enih uporabnih znanj, s katerimi lahko svojo idejo razvijamo in spravimo na neko višjo raven oziroma jo realiziramo. Kot ekipa zapuščamo to delavnico še krepko bolj povezani. Kar se pa tiče naše vizije v prihodnosti, ta je še dosti bolj jasna, ker smo dobili en kup koristnih znanj, ki smo izkusili delavnice, potem tudi točno na posamičnem primeru preizkusili. To je tisto, kar šteje. Starta Vikend je bil odlična izkušnja. Ta nagrada pa je še potrditev, da pilot, ki je vreden, da ga spasiramo med trg. Ja. Ocena vseh, Gausa, Karulja in izdano na začetku je že precej dodeleni. Večini so manjkale konkretne številke, napovedi, ne, pohodko in tako dalje. Priporočam dejansko vsem mladim ljudem, da se obdržujejo take stvari, kot tukaj se učijo podjetništva. Imeli smo kupico odličnih idej, samo pohvale podjetniškom.